Slavkom Goričarjem se poznava že kakšnih 25 let. Z njegovim starejšim sinom Petrom prijateljujeva že dobrih 15 let. Najdlje pa sodelujem s Slavkovim mlajšim sinom Andrejem, saj je najino znanstvo in glasbeno sodelovanje sega še v gimnazijska leta. Veste, ravno Andrej je bil tisti pianist, ki je svojim igranjem klavirja za glasbo, pa tudi za klavir, navdušil tudi mene. Ko je tam na Poljanski gimnaziji sedel za pianino in zaigral preludij številka 2 v cismolu Sergeja Rahmaninova, bi morali videti, kakšen je bil učinek na publiko. Še posebej na nežnejši spol. Pravi rock'n'roll. Tako sem tudi sam preizkusil Andrejevo prakso na svoji takrat še bodoči ženi. Ne vem, če je bila bistvena ravno klavirska izvedba, vsekakor pa je Rahmanina opisal zelo učinkovito glasbo. Pa šalo na stran. Andrej Goričar je diplomiral na Akademiji za glasbo v Ljubljani v razredu profesora Andreja Jarca. Za izvedbo Beethovenovega koncerta z orkestrom Slovenske filharmonije je prejel Prešernovo nagrado Akademije za glasbo. Študij je končal z izvedbo izvirne različice Gershwinove skladbe Rhapsody in Blue v Galusovi dvorani Cankarjevega doma ob spremljavi orkestra RTV Slovenije pod taktirko slovitega dirigenta Karla Davisa. Po študiju je deloval kot ravnatelj glasbene šole, svobodni umetnik, skladatelj in pianist. Na mednarodnem tekmovanju Secondo Agosto je leta 2010 v Bologni prejel za svojo kompozicijo Ex Anima iz rok komisije, kateri predsednik je bil sloviti Ennio Morricone, prvo nagrado. Od leta 1996 je pianist, improvizator in spremljevalec nemih filmov v slovenski kinoteki. Posveča se tako pisanju glasbe za neme filme, gledališke predstave, kot tudi komponiranju za različne glasbene sestave. Kot profesor klavirja in korepetitor je zaposlen na glasbeni šoli Franca Šturma v Ljubljani. Trostavčno skladbo Nebulaj za klarinet in klavir je Andrej napisal prav za nocojšnjo priložnost. Verjamem, da je oče Slavko ponosen, ko vidi, kako uspešno delo na glasbenem področju nadaljuje njegov sin. Prav tako smo ponosni in veseli tako tudi klarinetisti, ki smo s to skladbo razširili svoj repertoar. Ob Andreju se bo predstavil Slavko diplomant, klarinetist Jakob Bobek, ki je pri profesor Goričarju diplomiral leta 2005, kasneje pa je pri njem opravil še specialistični študij. V času študija je prejel več pomembnih nagrad na državnih in mednarodnem tekmovanju. Za izvedbo Koplandovega koncerta ob spremljavi orkestra Mariborske opere je prejel študentsko Prešernovo nagrado Akademije za glasbo. Kot komorni glasbenik največ nastopa s triom Ataka, kot orkestrski glasbenik pa občasno sodeluje z našim radijskim in filharmoničnim orkestrom, prav kakor tudi z drugimi priložnostnimi orkestri. Od leta 2007 je redno zaposlen kot prvi klarinetist orkestra Ljubljanske opere. Klarinet poučuje na glasbeni šoli Ljubljana Moste Polje. Skladba Andreja Goričarja, pravzaprav trostačna skladba Nebulaj za klarinet in klavir, so nastale po motivih, po fotografijah zvezdnih meglic in so posvečene očetu Slavku. In sedaj v izvedbi klarinetista Jakoba Bobeka in pianista Andreja Goričarja poslušajmo novo skladbo Andreja Goričarja Nebulaj za klarinet in klavir.